Živjo. Živjo. Jaz sem Urška. Jaz sem Maja. In sva iz Value Add Games. Danes vam bomo predstavili igro, ki smo jo pri Value Add Games razvili, izdali in tudi narejena je v Sloveniji, in sicer Wolf Walkers My Story. Igra je v angleškem jeziku, ker je bila narejena za mednarodni trg, zato bova mi dve danes tukaj razložili, kako se igra igra, da boste lahko tudi vi čim lažje začeli z igro. Vspodaj pod tem videom so še linki do navodil v slovenskem jeziku, do več informacij o sami igri, o nas, o Value Add Games in pa tudi o samem risanem filmu. Namreč Wolf Walkers je izjemni risani film, ki ima krasne ilustracije, tudi v tej igri smo jih seveda uporabili, tako da priporočam pogled tudi teh linkov, pa kakšen like, ko stisnete, ok? Dobro, dajmo kar pogledati, kaj imamo v škatli. Igra vsebuje pravila za osnovno različico, za napredno različico in pa dva kupčka kart. Tole je za osnovno različico in pa za napredno različico, skupaj 110 kart. Danes bomo uporabili samo osnovno različico, napredno bomo pa pustili kar v škatli. Tako, pa osnovna različica se lahko igra tudi brez znanja angleškega jezika, tako da... Ja, je jezikovno neodvisna, sicer tukaj so eni napisi, ampak te ne potrebujemo za igranje igre. Ja, tako, igra je za dva igralca, kar je super, ker sva danes tukaj midve in bova lahko odigrali igro, tako boste tudi vi najbolje videli, kako se igra igra. Navodila so enostavna, igra je primerna za otroke od 8 let in več, mi smo jo sicer razvijali z mislijo na odrasle ljudi, tako da je zabavna za dva odrasla igralca. Dajmo pokazati karte, ker so res lepe. Ja, teh kart je 55 in predstavljajo različne prizore iz filma. Spodaj imajo pa ikonce, ki jih uporabljamo v igri in predstavljajo, kaj točno je na tej ilustraciji. Na drugi strani pa imajo vse karte tako imenovane izzive. Ti izzivi nam povejo, kaj moramo v igri narediti, zato da dobimo točke. In so zelo raznoliki in predstavljajo različne stvari, ki se dogajajo v risanki. Tako, zdaj bova mi dve pole kamero prestavili, da bova lažje pokazali, kako je igramo. Igro pripravimo tako, da vzamemo karte, vse morajo biti tudi obrnjene s prizori navzgor in jih dobro zmešamo. Potem postavimo tukaj le kupček kart, štiri karte obrnjene navzgor s prizori postavimo na tako imenovano tržnico, dve pa obrnemo okrog, tako da so vidni izzivi. In to je to. Zdaj pa lahko začneva igrati. Vsaka bo na svoji potezi vzela eno karto, postavila predse in na koncu bova imela vsaka mreža 5x5 kart. Ja, in ko bo 5x5 kart, se igra konča in se prešteje točke. Tako da, začne pa tista, ki je bila zadnjič v gozdu. Jaz sem bila včeraj, pa ti? Pred včeraj, ne. Ok. No, bom pa jaz začela takole. Tole vzamem. Karto, ki si jo vzela, nadomestimo s drugo karto. Če si vzela prizor, nadomestimo s prizorom. Če bi vzela to, bi pa obrnili okrog in nadomestili z izzivom. Ok. Jaz pa vzamem tale izziv. Tale izziv je zelo zanimiv, ker nam prinaša dve točki za vsako ikono tele punčke v rumeni barvi, ki je v tej vrstici oziroma v stolicu. Jaz vzamem tole karto, tudi ta mi prinaša, je enaka kot njena. S tem, da imam jaz eno karto že tukaj, se pravi dve točke, sem si zdaj že nabrala. Karte pa vedno dam tako, da se dotika ene od mojih kart, s tem, da diagonala ne velja. Mora biti po celi površini. Jaz bom vzela pa tale izziv. Tale izziv pravi, da dobim 8 točk, če uspem v svoji mreži kart zgraditi 4 karte v obliki črke Z, kjer so gori konce tehle te volčje podobe. Thank you.
Ok. Zdaj smo mi dokončali igro in zdaj se začne točkovanje. Maja, kako priporočaš, da začneva šteti? Jaz gledam po vrsti tele izzive in pogledam, če jih imam kje dokončane, glede na to, da sem sproti zlagala, približno vem, kje so narejeni. Tale izziv pravi, da mora imeti 4 karte, ki mora biti v obliki črke T in mora imeti drevesčka gor. Zdaj tega nažalost mi ni uspelo narediti, poskušala sem, na večjih koncih pa mi ni uspelo. Potem imamo tole, kjer mi da po 2 točki za vsako rumeno ikonco, ki se nahaja v tem stolpcu ali vrstici. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, kar je 12 točk. Potem imam tole, ki ima puščice, ki pravi, da v tej vrstici in tem stolpcu ne smem imeti ikon staršev, ker jih trenutno ne morata najti. In to mi da 8 točk in mi je uspelo, ker nikjer nimam te ikone. Potem imam tole v obliki lika, v obliki črke Z, kjer morajo biti 4 okovi in to mi je uspelo tukaj, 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 tukaj in tukaj. Oziroma uspelo mi je celo še tukaj, ampak dvakrat ne smem točkovati istih kart za isti izziv. Tako da dobim skupaj 8 točk in lahko je tudi zarotirano. Tole mi je tudi uspelo narediti tukaj, tako da imam vojak, volkec, vojak, vojak in to mi prinese 10 točk in ne rad biti skupaj, lahko je čisto na drugem koncu mreže. Tale mi prinese po 3 točke za vsako karto, ki ima obe dve punčki gor, tako da imamo 1, 2, 3, to je 9 točk. In to je to. Tako da skupno imam... Jaz mislim, da sem prešla 39. 12 plus 8 je 20, plus 8 je 28, 38, pa še 9, 47. Ah, pa sem narobo mišljala. No, super, 47. Zdaj pa pogledaj še moje. Jaz imam tukaj eno zanimivo karto, kjer pravi ikon z volkcom in tačko moram imeti skupno več, kot pa ikon s tem lestričkom in vojaki. To sem vzela brez, da bi sploh mi izgledala, tako da bom zdaj pogledala, če mi je to uspelo. Volkcev in tačk, se pravi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 volkcev in tačkov. Teh se seveda ne šteje, a ne vedno se šteje samo to, kar je na slikicah. Zdaj imamo še teh stričkov, je pa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se pravi, tole je uspelo, super, 8 točk. Potem tukaj imam starše od tej vrsti, enkrat, dvakrat, in spode enkrat, dvakrat, se pravi 4-krat. To je 8 točk, skupaj 16. Potem tole sem sestavila tukaj. Hotela sem sestaviti še enkrat, ampak mi ni uspel, tako da sem pa kar eno dala sem. In še 9 točk, ki je skupno 16 plus 9, 25. Potem imam tole tudi narejeno. Sta tukaj le te dva strička in tukaj hiše. 34. Tudi to bi praktično lahko še enkrat, ampak tako kot si ti rekla, ne smem biti iste karte za isti ziv, tako da je samo enkrat tukaj uspel. Potem imam pa še te vokce v tej smeri ali tej smeri. Tako da enkrat, dvakrat, trikrat, štirikrat jih imam. Plus 8, 34 plus 8, 42. 42, ok. Še tole pogledam, mislim, da sem to tudi nek naredila. Tukaj le? Tukaj le dolje, ja. Prav drevo, volk drevo. In še 5 točk. Kako bi 42? Najlažje si je pisati. Mislim, da si imela... Ok, to sem pa vzela samo to, da to povem. Torej 8, 8, 16, 25, 34, pa tukaj si jih imela 1, 2, 3, 4, 8, 30, 42, pa 5, 47. Izenačene sva. To se pa redko zgodi. To se pa res redko zgodi. No tako, jaz upam, da je bilo dosti jasno, kako se igra igra. Zdaj pa te pokomentirajte spodaj pod video, pa bomo videli, kako ste jo vi igrali.
Hvala, da ste pogledali do konca. Hvala, adijo.